Pozdravljeni! Jezus nas navdušuje s svojimi preprostimi in hkrati tako globokimi besedami, da se človek lahko samo čudi. Rekel je takole: Vi ste sol zemlje. Če pa se sol pokvari, s čim naj se osoli? Ni za drugo, kakor da se vrže proč in jo ljudje pohodijo. Vi ste luč sveta. Mesto, ki stoji na gori, se ne more skriti. V starih časih je bila sol pomembna in dragocena dobrina. Ker sol izboljšuje okus in ima sposobnost, da konzervira hrano, je bila nadvse cenjena. Tako kot mi danes, so tudi v bibličnih časih pogosto uporabljali sol. Le kdo si želi jesti juho, ki ni prav nič soljena, ali pa neslan krompir, ali pa neslan zrezek ali čevapčiče? Kaj je hotel Jezus povedati svojim poslušalcem s tem, da jim je rekel: Vi ste sol zemlje? Jezus je svojim učencem dejal, da morajo dajati okus zemlji in jo pomagati konzervirati, da se ne bi popolnoma pokvarila. Biti sol pomeni biti kristjan, ki spodbuja druge ljudi, da sledijo Kristusu. Biti sol pomeni, da vplivaš na življenje ljudi, da jih začiniš z dobro novico, z Jezusovim evangelijem in jih ohraniš za večno življenje. Poudariti pa moramo tudi, da biti sol zemlje ne pomeni, da moramo ljudem soliti pamet in jim dvigati pritisk. Jezus je rekel: Vi ste sol zemlje, vi ste luč sveta. Sol deluje tiho, prodorno, skrito, nevidno. Luč po drugi strani pa deluje odkrito in vidno in je najbolj očitna stvar, kar si jih lahko predstavljamo. Vpliv človeka, ki živi evangelij, je dvojen, usmerjen navznoter, tih, skrit, prodoren, tak, da sega do samega jedra človekovih razmišljanj in stališč. Po drugi strani pa je vpliven, viden, usmerjen navzven, tak, ki razsvetli življenja ljudi. Sol mora najprej učinkovati navznoter, šele potem lahko učinkuje tudi navzven. Biti moramo najprej sol, da lahko postanemo luč. Ali pa, če gremo še globlje, preden postanemo sol, moramo dopustiti Bogu, da nas on osoli z nebeško soljo in nas konzervira, da se ne pokvarimo. Šele tako lahko postanemo sol za druge ljudi. Ta nebeška sol je nauk Jezusa Kristusa. Ampak, po drugi strani, noben človek ne more sijati, če ni voljan dopustiti soli, da deluje v najbolj skritih kotičkih njegovega srca. Pustimo Bogu, da popravi našo notranjost in v nas vsadi del svoje svetosti, čistosti, ljubezni, krotkosti, odpuščanja, poguma, vere. Če ne veste, kako narediti prvi korak k Bogu, si oglejte našo epizodo Žalost ali veselje. No, ne glede na to, da je Bog tisti, ki nas posvečuje svojo soljo, moramo tudi sami delati kaj na tem. V pismu Efežanom piše: Treba je, da odložite starega človeka, kakor je živel doslej, ki ga uničujejo blodna poželenja, da se prenovite v duhu svojega uma in oblečete novega človeka, ki je po Bogu ustvarjen v pravičnosti in svetosti resnice. Ko je Jezus rekel: Vi ste sol zemlje, je zraven dodal še: Če pa se sol pokvari, s čim naj se osoli? Ni za drugo, kakor da se je vrže proč in jo ljudje pohodijo. Kako se lahko sol pokvari, če je pa vedno slana? Ampak tukaj ne smemo gledati na to izjavo kot na lekcijo iz kemije. Ko preučujemo zgodovino krščanstva, dostikrat vidimo, da se je sol pokvarila. Kristjani in cerkev so odšli stran od zdravega nauka Jezusa Kristusa in v Božjem imenu počenjali razne hudobije. Apostol Pavel pravi: Kajti zaradi vas se preklinja Božje ime med pogani. To velja tudi za ljudi, ki se imajo za kristjane, pa ne živijo po Jezusovem nauku. Ko pa Kristusov človek pravilno živi po evangeliju, nauku Jezusa Kristusa in v moči Svetega Duha, potem je takšnemu človeku nemogoče, da bi ostal skrit. Tak človek postane luč in ljudem okoli sebe osvetljuje pot do večnega življenja po Jezusu Kristusu. Takšen človek je izjemen blagoslov za tiste, ki hrepenijo po Bogu in iščejo Boga samega. Bodimo sol zemlje in bodimo luč sveta. Živimo nauk Jezusa Kristusa, da ljudje vidijo, da to niso samo neke mrtve ceremonije in običaji, temveč življenje, ki je resnično izjemno, neverjetno lepo. Sem Andrej Zelenjak za Center Evangelij danes.